Zgodba gre v meni samome, v bistvu anekdota mojega začetka pri sami Muri, 97. leta, na spomlad, pač ga sem špilil v Bakovce, gdje sem bil posojen na dvojno registracijo in špilil sem v napadi. Dosti, gole sem dal in pač je prišlo med tednom povabilo trenera, mi je pravo gospod Posavec, trener Bakovec, Fabi, vitru moraš biti v dvej pred Janov, ko ideš z murnimi članami na tekmo Velenje. Pa špilu boš prvi postavil, sem pravil, trener, kam me zajebavate? Sem pravil, ne, vitru ti sam boj tam, počakaj, pa ide z njimi. Vredi, jaz čakam komaj vitro, pridem že pol dvej pred Jano, gdje je bilo zbirališče vedno, murnih igralcev pred odhodom, v kovbojski jakni, v kovbojski lačaj, svoje potovalke, oni vsi trenirkaj svojih, vsi me čvidno gledajo, par me pozna, nekaj se pogučavljajo, približivlja se odhod, gdje pa z njimi na avtobus. Ne? Se pelam v Velenje, tam igralci spitavljajo, Matej Vidovič, kdo je pa to, ne? Dame Nošev pa pravi, ja, to je pa študent, on ide z nami. Sem pravil, vredi, študent se z nami pela v Velenje, pridem v Velenje, v slačilnico, gdje sem noter sedim. Že me starejši gledajo, murini, domači igralci, što je te. Ne? Kasneje, gospod trener Nadoveza piše postavu, prvi postavi Cipot, što je te. Sem pravil, ja, to je vaš študent. Ne? In to je moje prvo srečanje s prvo ligačkom nogometom. Moram povedati, ko smo špilali 1-1, dal sem tudi prvo asistencu Škapere, tako smo na koncu bili verjetno vsi veseli, gepo oni. Meni je postoja najpi spominu.